Dober dan in dobrodošli v nov podcast. Moje ime je Katja Dobrijevič in z mano je gost, ki v bistvu ne rabi predstavitve, tako da bom tudi njega prosila, da se sam predstavi. Dobro jutro, Bojan Cvetičanin. Dobro jutro, Katja. Dobro jutro. Kako si? Jaz sem super, ti pa vidim, da si zaspan. Sem se že zbudil. Rekla sem, da ne rabiš predstavitve, zaradi tega, ker bi rada videla, kako ti sam sebe predstaviš. Aha, jaz sem Bojan Cvetičanin, star sem 24 let, sem diplomirani sociolog in pevec in tekstopisec v skupini Joker Out. Pa še eno stvar si pozabil. Kozorog sem po horoskopu. Ok, ne to. To verjetno punce tudi zanima, v redu, kozorog si po horoskopu. Malo si tudi igralca. Ja, sem pa se tudi pojavil v seriji Gospod profesor. Kako se je bilo preleviti v igralca? Zelo lepo. Itak sem igral praktično nekega kao glasbenika, ki je toliko star, kolikor sem bil tudi jaz, nedolgo tega v srednji šoli, a ne? Tako da je bilo zelo fajn. Ja? Kako si se znajdel v tej vlogi igralski? Si imel kaj težav, si rabo kakšen nasvet? Zanimivo je, veš kaj, v studiu, ko delaš glasbo, vedno nekaj posnamaš, greš poslušati in se odločiš, ali ti to všeč, ali ti ni všeč in greš lahko še enkrat posnet. Medtem, ko tukaj pač na kameri zares ti ne veš, kako si odigral in ko enkrat režiser reče posneto, pač držiš za besedo, da je to res štima, tudi če bi mogoče ti hotel drugače in je imel ta občutek, sem res to vse od sebe. Moraš zaupati, ne? Moraš zaupati, ja. Sploh pa jaz, ki nimam praktično veliko izkušenj z igro pred kamero, mi je bilo na začetku itak malo čudno, ne. Tako da ja. Ta podcast je objavljen na dan, ko pride tvoja epizoda druge sezone. Ti zdaj tega še nisi videl, ampak kako je bilo gledati samega sebe v prvi sezoni? Pa v bistvu jaz sem binge'nil celo serijo, tako da jaz sem se pojavil, mislim, da v 6. epizodi v prvi sezoni. In sem se že navadil, kako bi rekel, ritma serije. In me ni toliko zmotil, ker sem jaz not prišel, tako da sem bil zadovoljen. Nisi sam sebe zmotil? Ne, nisem se zmotil. Pa tudi odziv je bil v redu, tako da sem bil zadovoljen. V bistvu sem bil najbolj vesel še, ko me je Boris, režiser, klical, pa rekel, da bi rad videl, če bi se še vrnil za drugo sezono. Zdaj, v drugi sezoni je mogoče malo bolj razvidno kot v prvi sezoni, da ti igraš Luko, enega od dijakov, in v bistvu je Luka tudi malo označen za ženskarja. Zdaj me pa zanima, ker si ti vokalist zelo, zelo priljubljene skupine in pač to nekako tako stereotipno pride zraven. Kolikokrat ti dobiš to oznako? Od punc dostikrat. Ja? Ja, ampak se mi zdi, da bi bilo praktično nemogoče od kogarkoli zahtevati, da si ne predstavlja, da je tako. Glede na to, da smo res vsak teden, vsaj dvakrat obkroženi z maso kričečih pač fantov in deklet, ne? Tako da ja. Kako pa ti to jemlješ? Jemlješ zelo osebno in jim hočeš reči, ne, nisem, ali ti je vse in pač to vzameš tako, kot je? Pa se zares se pol tudi sfiltrira. Mislim, da tisti ljudje, ki so mi blizu in ki si želim, da bi mi bili blizu, sami znajo oceniti, da pač ali je temu res tako ali ne. Za generalno populacijo mi je pa precej vse en, kaj si mislijo. No, sej verjetno bi bilo tudi pretežko zate, da bi se pa čisto po vsako mnenje vsakega obreknil, imaš lahko pol sam s tem delo. Jep. Kaj pa si še slišal o sebi, no, ko sva že pri tem? Kaj sem še slišal o sebi? A veš, da iskreno, mislim, slišal sem dosti, ko smo začenjali, se je ful govoril, da smo vsi na drogah. Aha. Ker smo bili vedno na odru tako malo ekstatični pa to. Ta moment smo kar zgubili, drugače moram priznati. Lepo? Ampak ja, res je bilo tako, stari smo bili 16 in vsi so bili tako, oni so sicer na kokainu. No, potrjuješ, da niste na kokainu? Ne, absolutno nismo. Ja. Mislim, da bi bil precej bolj buden na neki, če bi... Tudi zdajle bi bil bolj buden. Mislim... No, še to me zanima. Luka v seriji med odmori velikrat igra kitaro, oziroma ne med odmori zunaj na hodnikih. A si ti kot mladi glasbenik v srednji šoli tudi zabaval svoje sošolce z
svojim vokalom? Ne. Ne bi rekel, da je bila to stalna praksa. Je pa dejstvo, da sem se upisal na svojo srednjo šolo, to je bila gimnazija Poljane. Prav zaradi tega, ker me je prevzel ta občutek, da se dogaja na hodnikih. Ker sem bil na informativnem dnevu, so v knjižnici bili eni 4 fantje v kotu, ki so igrali kitaro in peli in so bili totalno hudi in pač ful enih ljudi okoli njih. In jaz sem si takrat rekel, wow, jaz bi šel na to šolo, ker to mi je noro, pa res vse pa so se nekaj dogajalo. In pa sem z enim od teh fantov tudi veliko igral v srednji šoli še naprej na kakšnih prireditvah, pa v predstavi sva bila skupaj, tako da mi je bilo kul. Se pravi, je malo pretehtalo to, mogoče ti nisi imel tega v praksi, ampak je bilo to, kar te je potegnilo. Ja, mislim, se smo že kdaj zapeli, ampak prav, da bi pa jaz nosil kitaro v šolo pa pel, to pa ne, bi bilo malo cringe. Če se dotakneva še malo tvoje igre v Profesorju, rekel si, da nimaš veliko izkušenj. Kako pa te je sprejela celotna ekipa? Si prosil za kakšen nasvet, mogoče starejše kolege? Zelo lepo so me vsi sprejeli, predvsem sem bil ful vesel, da so me sošolci dobro nekako med sebe vzeli. Ampak dejstvo je, da je pri Profesorju bil genijalen, kako bi rekel, plan dela, ker se je že praktično potem, ko smo bili castani, organiziral delovni vikend, na katerem smo bili vsi člani igralske zasedbe in smo bili 2 ali 3 dni na nekem takem oddihu, nekje prvo leto na Krasu, drugo leto smo bili na Gorenjskem in smo se spoznali, zbližali in po 3 dneh se je naredila res ta razredna skupnost, veš, iz neke množice neznancev se je naredila tako ena taka lepa grupica ljudi, ki se imajo radi, tako da se to pol zelo pokaže na kameri. Jaz sem imela to čas, da sem prišla lansko leto in v bistvu pri prvi sezoni in pri drugi sezoni sem bila z vami med nekim snemanjem in tudi zdaj na predpremieri se vidi, da ste se zelo lepo povezali. Pa praktično ste v bistvu vi dijaki, ste nekak generacija, ne? Malo so odstopanja, ampak ste tam, ne? Čeprav, ko pomisliš, to je zanimivo, ne? Ker smo vsi pač mladi, ampak zares je med najstarejšim dijakom pa med najmlajšim dijakom praktično 10 let razlike, kar je pa zelo veliko. Res? Ja. Kdo pa je najstarejši? Vsaj je bilo na začetku, ne? Kdo pa je bil najstarejši dijak? Ja, jaz bi rekel, najmlajši je bil Lovro. Najmlajši je bil Lovro in jaz bi rekel, da najstarejša je bila Lina mogoče. Aha, Lina, ja. Ja, pa je res lih nekih 10 razlika, ja. Pa se mogoče Lara, Fortuna. Ja. Tako da tam 9-10 let. Aha. No, ne vidi se tega na kameri. Ja, med Lovrotom pa mano je praktično 6 let pa pol. Ja. Kar se igre tiče, si rekel, da je v bistvu to drugače, ko greš snemati, tega ne vidiš, ko snemaš ti sebe, svoje komade, se lahko slišiš. Ampak koliko je pa te igre, recimo, ko ti snemaš videospot, a ti igraš ali si vedno Bojan? Pa v videospotih sem ponovadi Bojan. Nismo imeli še neki tazga spota, ki bi morali ful veliki igrati. Mogoče zdaj v Carpe Diemu smo kukar glumili, ampak smo tudi glumili sebe, tako da ne, zares smo bili kar mi. Tam si tudi zadovoljen sam s sabo iz prve ali ponavljaš? Tam pa je pravzaprav tako, da si itak delamo skupaj s producentom pa režiserjem in smo tudi lahko zraven pri editingu, tako da imaš vedno nekako malo to opcijo, da rečeš, tle si pa res nisem všeč, bi lahko zamenjal kader. Kaj pa alter ego? Glasbeniki ga velikrat imajo, predvsem pri tujih to večkrat slišim, kot pri naših. Beyoncé je bila prva, ki je tako dala ven, jaz sem Saša Fierce, ko pridem na oder. A si ti, Bojan, zdaj isti tukaj, kakor si na odru? Pa jaz sem isti Bojan, ampak pač neke druge dele sebe dajem ven. Zdaj pač tle ne bom lih skakal okoli, pa... No, poješ lahko. Pojem lahko, ampak določenih stvari pač v svojem življenju tako zunaj ne bom naredil, ampak to ne velja samo zame, ampak čisto za vsakega človeka na svetu. To je ta, veš, Goffmanova teorija gledališča, ne, jaz kot sociolog ti lahko povem, da pač imamo oder pa za oderje v življenju, ne. In jaz imam pač 2 različna odra v tem primeru. Lepo povedano. Ja. Gospod sociolog, ki je diplomiral pred par tedni, ne? Kdaj? Ne, diplomiral sem že poleti, ampak sem to zdaj ste imeli podelitev.
Boš šel študirati tudi naprej? Boš ostal na tej stopni? Vpisan sem na magistrski študij, ampak zaenkrat sem mal v stagnaciji. Pa dobro, se si lahko malo pozirate vmes, ne, Ja. če si lahko to vzameš. Ker vem, da ko smo se enkrat pogovarjali, si rekel, da če ne bi bil glasbenik, bi bil sociolog, ne? Tako da si eden tistih študentov, ki očitno z veseljem hodi na faks. Ja, jaz imam ful rad faks, pa ful imam rad sociologijo. Zdaj pač v tem trenutku imam veliko raje to, kar počnem, a ne, da ne bo pomote. Ampak v bistvu sem tako izjavil, da edini poklic, ki bi ga z veseljem še upravljal, poleg tega, kar delam, je, da bi bil profesor sociologije. Pa idealno na Poljanah. Aha, to si bil prav začrtano. Ja. Super. Kaj pa zdaj epizoda, v kateri si ti to sezono, se ukvarja veliko s samo podobo. Ne bova preveč povedala, zato da si lahko gledalci pogledajo takrat, ko hočejo. Kako si ti s samozavestjo, samo podobo, vseeno si v javnosti zelo izpostavljen, fotke, videi, prireditve. Kako imaš kaj težav s samo podobo? Si jih imel, ko si bil mlajši? Jaz sem vedno bil precej, se mi zdi, lahko objektiven in sem vedno ocenil, a je tisto, kar počnem, dovolj dobro oziroma koliko je dobro in koliko ne. In vem in popolnoma verjamem v to, kar počnem zdaj. Imam ob sebi ljudi, ki jim zaupam, da lahko enake odločitve zame tudi nekako naredijo. To so, se pravi, recimo družina, pa pri glasbi, ki še naš žare, producent, pa pač fanti iz benda. Ampak, tako bom rekel, mislim, da imam v redu samo podobo, da se zelo zdravo znam soočati s sabo in svojimi demoni. Absolutno pa, sploh zdaj, ker sem vedno bolj nekako na tem medijskem udaru, hočeš nočeš, pač si krval pod kožo in se te lahko itak dotakne na slab način, kakšen zloben komentar, kar je čisto bedno, ker te komentarji prihajajo od ljudi, ki res pač nimajo nobene vrednosti v mojem življenju, ampak kaj smo ta internet omogoča vsakmu, da izlije svoje blato iz ust in pač, ne, če se pustiš, da te to blato umaže, moraš imeti okoli sebe ljudi, ki ti pomagajo to sprati. Zelo lepo, zelo poetično povedano. Pa bereš komentarje vse? Oziroma, a jih bereš v člankih, ali je to Instagram, kje naletiš tudi na to negativo, ki se pojavlja? V bistvu odprem Facebook enkrat na teden, po mojem, samo zato, da spucam tiste notifikatione. In zdaj zadnje dni itak, da sam odprem Facebook in je že prva stvar nekaj, kar se zdaj Eurosonga tiče in milijon komentarjev, koliko je to za nič, ne. Ampak hvala Bogu lahko grem potem pogledat komentarje na vseh tujih portalih, pa so ful dobri, tako da mi dosti hitro rata kar vseeno. No pa dobro, saj tudi pri nas so ljudje zelo navdušeni. Lahko povem, da me punce v uredništvu skozi pojemo, kar pedjem. Ej, hvala. Ja, ni za kaj, z veseljem ga pojem. Mi fanti v studiu tudi. No, evo, pa smo se najdeli. Ne, ampak sej so tudi pohvale, ampak razumem, vedno so vmes tudi neki negativni komentarji. Itak, sej jaz nimam nič proti negativnim komentarjem, sam pravim, da negativa se lahko na dva zelo različna načina izrazi. En način je spoštljiv in kolikor se da objektiven, en je pa pač sam zloba, ne. En kolega mi je zelo dobro napisal, glasbeni kolega, preden smo pesem izdali, da moram vedeti, da ogromen ljudem komad ni všeč, še preden izide, ne. Tako da... Vse je vedno tako. Ja. Ne, tako da. Ampak na koncu ste vse nafilali križanke, vse greste na Eurosong, vse se stožice lepo polnijo, tako da... Res je. Ne? Res je. To so te stvari, ki te pol malo potolažijo, oziroma malo več kot samo malo. Absolutno. Ko sva bila prej pri samopodobi, bi se rada dotaknila še pesmi Plastika, kjer si zelo navdušil z besedilom. Besedilo si napisal ti, prosim. Kako je nastala ta pesem? Ta pesem je zelo zanimiva nastala, ne? So ti rekli, da napiš nekaj na to, ali kako je bilo že, revijo si bral? Ne, v bistvu je bilo tako, da ta pesem je bila nam v bendu ful všeč, Žaretu pa ne. Ampak ni imela niti teksta, niti melodije še, vokalne. Aha, okej. Sam instrumental smo imeli. In zares noben ni čisto vedel, kam ta pesem vodi, vključno z mano. In jaz sem en dan sedel v studiu na kavču in pač traumiral, tako kot to med snemanjem albuma pač počnem.
in pol je Žare v nekem srečnem trenutku bral kako se reče, neke novice in je prebral tako na glas in rekel, kaj? Tretjina slovenskih najstnic hoče imeti plastično operacijo. What? In jaz sem tam sedel in sem rekel, to je res bad, to je res bad. Pa Žare sem tako, napiši o tem komad. Sem tako, ta komad pa res zveni, da bi lobil o tem. Aha. In pa sem šel domov in mislim, da mi je v 5 minutah mi je kliknil ta nisem si všeč, čas je za modifikacijo. Aha. In nova sem oseba, ko zbudim se iz narkoze, ta lica pod pritiskom in pa sem bil tako, da ne morem se odločiti, da se jočem ali smejim. V bistvu ne vem, odkud imam to, ampak se mi zdi, da je moja mama vedno govorila, če je kakšen zob kdo imel vnet ali pa kaj, ki te je zategnil, da se ne moreš pogledati, da nekdo joka ali se smeji. In pa sem ta line vzel in pa se je ful hitro povezal komad. Kot mislim, da v 1 uri sem imel vse narejen. Napisal si tudi si vijomi lasje, pa šele 23 imam šele. Ja. Zdaj imaš 24, kakšen siv las je več, a se vidi na kameri. Ne vem, če mi lahko pozumajo sive lase. Ja, malo se jih vidi. Lepo, da si tudi sebe dal noter, da nisi pri teh letih, ne bi bil siv. Ja, ne, v bistvu zdaj, ko mi čakam zares, da se mi naredi, če že je ta pramen cel tak. Aha, da bo cel pramen, zakaj reč do škavaca? Ne. One of them. Imaš samo enega kavaca. Več jih je, imaš jih več, ampak so ta eno drevo. Ja, no. Ja. Vem, da sem v bistvu tudi jaz o teh sivih laseh pomislila na zadnje, ko sva govorila polet na snemanju Profesorja. Si bil takrat vidno utrujen, ker si dokončali ste album, pripravljali ste se na Križanke, snemal si Profesorja, verjetno ste še kakšen videospot snemali. Se vsi vemo, da v bistvu sive lasje pridejo s prenatrpanimi urniki, ampak kako si ti to vse zdržal? Takrat si bil res bogi. Zdi se Aha, mi, si že potlačil? Ja, ne, se spomnim zelo dobro. Ampak zdi se mi, da takrat, ko si v tem teku, pač stvari grejo, ne razmišljaš prav preveč. Pa zares so bili sami fajn projekti. Ni bilo, da sem moral v enem trenutku kopati rudnik, v drugem trenutku pa iti igrati pred kamero, pa pol spet nazaj. Ampak sem delal same lušne stvari, ki so mi všeč. Pač imel sem res natrpan urnik, nisem veliko spal. In zares, dokler je tekel, mi je bilo super, ker sem se pa ustavil, me je pa čisto podaral. Ampak to imam doskrat, ker si nekako kronično očitno rad naložim preveč stvari v življenju. Se pravi, ko se vse konča, telo malo zboliš, verjetno odpove. Po mojem, da ni človeka, ki po nekem takem daljšem periodu časa ne pade pač. Takrat si povedal, da vseh teh stvarih, ki jih imaš, pišeš tudi album, verjetno so bili takrat tudi teksti. Takrat, ko imaš natrpan urnik, lažje pisati besedila, ker si pod pritiskom, a si eden teh ljudi ali rabiš imeti zen, pa fulenga časa, pa tako? Ne, jaz rabim za tekst čim manj časa, pa čim več Žareta, ki mi govori, da če nova jutr posnela, pač ne bo komada. Aha, se pravi pritisk. Ja, tako zgodbe si ves čas nabiram nekako v glavi, pa tudi zapisujem si recimo čez dan, če kakšen stavek mi pade v glavo, ali pa če kaj tazga vidim, ali pa ne vem, če me neka barva nek dan ful inspirira, karkoli, ampak si zapisujem malo in se mi zares tako kar delajo neke, ko bi rekel, malo puzlice imam v resnici. In pol, ko grem pisati pesmi, zares, ko ujamem ta prav sentiment, lahko iz tistega enega kupa puzlic najdem ta prave, pa jih začnem skrb zlagati. Si sproti zapisuješ te mini ideje pa to? Ja. Koliko pa ti fantje pomagajo? Si za te tekste čist sam, jih prosiš za nasvet, ti oni kaj pomagajo? Pa ful mi radi pomagajo, zares. Pa všeč mi je to, ker so vedno tako izjemno direktni, če je treba hladni, ker pač v bendu res ni prostora za olepšavanje, ker bend mi tretiramo kakor, da smo dejansko pač družinski člani in si vedno povemo vse tako neposredno, da ne bi prišlo do nekega zbiranja neke negativne energije, ki bi pol enkrat lahko izbruhala. Tako da, ja, fantje mi ful veliko pomagajo. Ne vem, prav pri pesmi Ne bi smel se je Jan osebno angažiral, ker ga je ful
seče pogodila. In si je vzel osebni projekt, da je z mano tam čepel in pokaj sem jaz napisal lani, bi tako, ne bi z tega mogel tako reči, daj nekaj drugega. Tako. Okay, no, lahko povem, da je to moja najljubša pesem iz albuma. Res, ne bi smel, ja, no, evo, vidiš. Tako da sem vesela. Hvala, Jan. Hvala, Jan, da te je matoral. Dejva še za konec, zdaj se mi zdi, da sva že veliko povedala, ampak jaz imam zate vprašanje, ki so mi ga naložile kolegice iz uredništva. Vem, da zanima tudi naše bralce in naše poslušalke in tvoje oboževalke. Ali ima Bojan punco? Ne. Evo, zdaj pa vse vemo, da Bojan nima punce, ima pa rad oboževalke in se z njimi fotka in tudi podpisuje avtograme, tako kot smo že prej videli, tako da predvidevam, da lahko prstopite. Lahko. To je to, drage gledalke, dragi gledalci, poslušalci, poslušalke. Bojana poznamo, Bojana bomo še gledali, zapojte si Carpe Diem in lep dan.